Moji prijatelji so me povabili, da sem pristopil v Lions Club Tivoli kot ustanovni član. Bil sem navdušen, posebno nad poslanstvom, ki ga lionizem goji. Enostavna pravila, po katerih se mora oziroma naj bi se vsak član obnašal in deloval, ne samo v okviru lionizma, ampak tudi zasebno. Že nekaj let redno kličem in se pogovarjam z neko gospo, ki je precej osamljena. Ti moje klici jo zelo veselijo. Zadnjič me je vprašala, če imamo pri Lionsih poslovnik, ki govori o tem, da moramo delati dobra dela. Torej, takega poslovnika nimamo. Nudenje pomoči drugemu človeku je nekaj, kar nam daje veliko zadovoljstvo in zadoščenje. Zdi se mi, da je to zadoščenje včasih celo večje kot zadoščenje tistega ali pa veselje tistega, ki to našo pomoč sprejema. V naslednjih minutah bomo predstavili zgodbe, pri katerih je klub sodeloval in pomagal. Zoran Škrinjar je slepi pianist, ki smo mu pomagali prenoviti stanovanje v Ljubljani in donirali poseben mobilni telefon za slepe. Z donacijami ga podpiramo že več kot 10 let. Živim v več kot 220 let stari hiši in moram reči, da smo s skupnimi silami v roku kakšnega meseca in pol uspeli stvari spraviti v nekoliko bolj sprejemljivo življenjsko stanje. In sem pa začel delati in študirati, sem potem kot slep naredil jazzovsko šolo, sem dobil tudi nekaj subvencij strani Lions Kluba Tivoli in nekaterih drugih klubov. Imam tudi veliko dobrih rezultatov, posnel sem 3 CD plošče, od tega je zadnja dvojna, avtorska in ena z RTV simfoniki. V tistem času je veljalo, da so člani tega svetovnega gibanja lahko le osebe, ki so zaupanja vredne in svojim zglednim življenjem in poslovnim delovanjem lahko samo še dvignajo tako visok ugled Lionov. Domen Braz, danes mladenič v zgodnjih 20 letih. Pomagali smo mu omogočiti šolanje na srednji šoli in bivanje v Ljubljani. Koliko časa si porabil, da si prenesel to znanje iz srednje gradbene šole, da si zgradil? To je kar na 2 leta. S 15 leti si šel v Ljubljano? Ja. Bil sem v dijaškem domu večkrat. Na začetku je Luka hodil, sam ne bi bil zmogel, ker tu so bili res velike stroške, sploh ta, da je Ljubljane priti, da je tukaj avtobus, da je vlak. V imenu res Lions kluba in pa gospe Jelki, ki to nama res zahvaljujeva zelo. V letih 2013 smo začeli z bralnimi uricami na Zavodu za slepo in slabovidno mladino v Ljubljani. Vsak ponedeljek zvečer si eden ali več članov našega kluba izbere določeno tematiko, ki jo bere gojencem zavoda. Pobudnik te aktivnosti je bil naš član Zdravko Zupančič. Lions Clubs International. Začelo se je leta 1917 v Teksasu v Združenih državah Amerike. Od leta 1925 po ganljivem govoru slepe Helen Keller na srečanju Lionsov v Ohaju, Združene države Amerike, so Lionsi postali veliki podporniki slepih in slabovidnih in to je postalo največje poslanstvo te organizacije. Saša Ugrinc. S finančno pomočjo smo pomagali pri nakupu klančine za kombi. Saša je 100% invalid. Pri 2 mesecih je zbolel za meningitisom in sepso ter multiorgansko odpovedjo. Saša ne hodi, ne govori, ne vidi in je popolnoma odvisen od drugih. Ja, do kosila, tako če kaj delajo po kosilu, pa grejo počivati, nekako ulica. Drugače doma pa ima pri pomočih, tako se reče, little room, tako mala sobica, ima razne igračke za hitro. Sobno tlo smo naredili na motor, tako da vozi bicikl lepo. Prej sem vozil stari avto, zdaj pa smo že z temi donacijami
polog dali. Da smo zdaj vzeli avto, eno malo kombi že z klančino, ne, da je lažje potem. Dosta enostavno. Ni primerjave. Nekaj pa iz vozilčka ven, pa v avto sedeš, pa pripasa se. Čez leta po mojem grataš in veliče ti zraven, če ga taj dviguješ. Gledališče Nasmeh je gledališče, kjer igrajo slepi igralci. Igralci so iz cele Slovenije in redno igrajo v nekaterih abonmajskih in rednih predstavah širom po Sloveniji. Financirajo se iz donacij. Za predstavo običajno naredimo audicijo, povabimo potencialne kandidate. Igram Veselo vdovo. Jaz sem brez statična vloga, sem na klopci. Naslov je Žajfarca. Soigralke spremljam na oder in iz odra. Da se predstavimo ljudem, da podremo kakšne bariere, da pravzaprav so slepi ravno tako sposobni in naredijo vse ali pa še bolje kot videči. Lenart ima 8 let, hodi v 2. razred osnovne šole Rakek. Rodil se je z Dušenovo mišično distrofijo, najtežjo obliko mišične distrofije, za katero je značilno postopno in nezadržno propadanje mišičnih vlaken. Zdravila ni. Z veliko požrtvovalnostjo ravnateljice, učiteljev in sošolcev ter vzgojitelja Lenart obiskuje osnovno šolo na svojem električnem vozičku. Jaz sem se tam enkrat oktobra, ko sem bila v razredu in sem hospitirala, pa sem ga malo opazovala, pa sem se nekako enostavno vprašala, kako mu lahko pa jaz pomagam kot ravnateljica oziroma naša šola, kako mu mi lahko pomagamo, kaj lahko mi storimo za njega. In enostavno sem se odločila, da bom pač glede na to, da mi grejo dobrodelne akcije dobro od rok, in da imam eno tako mrežo ljudi, poznanstev, ljudi, ki mi zaupajo, ki vedo, da znam pripraviti neko zgodbo, da bom enostavno probala tokrat pa njemu pomagati, se pravi učencu z najhujšo obliko mišične distrofije. Alenko Marter smo povprašali, kako je pričela z delom pri Lionsih. Moje doživljanje klubskega življenja je absolutno samo pozitivno. Ne samo, da sem dobila veliko prijateljev v klubu, tudi sodelovala sem k sreči lahko pri parih zelo uspešnih akcijah. Večinoma vse so dale zelo dobre rezultate. Tako da 20 lepih let. To se pozabiš, kar je bilo napornega ali pa kar je bilo potrebno prepričevanj ali pa tudi kar je bilo potrebno vložiti pravzaprav sredstev, da smo uresničili eno zelo bogato humanitarno delo v našem klubu. 20 let Lions kluba Ljubljana Tivoli. Vsako druženje članov kluba je imelo za dragoceno posledico, da se je zbranim denarjem obogatil naš humanitarni sklad, iz katerega se je črpalo sredstva za nakazila pomoči potrebnim soljudem, za štipendije pridnim, a socialno šibkim dijakom ali za nakupe pripomočkov slepim in slabovidnim. Sodelovanje z Zavodom za slepo in slabovidno mladino v Ljubljani traja že vseh 20 let. Dobrih 10 let je klub prirejal zelo obiskane teniške turnirje. Priljubljeni in zelo uspešni so bili izleti, ki jih je na vse strani neba usmerjal Miro Brumat. Jaz sem pa Tatjana iz enega kluba Lions Ljubljana. Mi smo ti malo pomagali, ko si šel v Ameriko. Kako je bilo v bolnici? So bili prijazni? Ja. Zelo prijazni? Hecal se je zdravnik. Hecal se je? Pa si ga razumel? Tam veliko angliško govorijo, ne? Nisem razumel. Stroj sem kupil. Aha, stroj? Zakaj pa? Kakšen stroj? Za mišice. Aha. Jaz sem ti nekaj tako nekaj malo sladkega, sem tudi za tvoje sošolce dala ene vitamine. Dobro, izvoli. Pijo. Videli smo zgodbe.
nekateri jih ne vidijo in tudi ne slišijo. Veliko naporov je bilo vloženih v pripravo, koordinacijo in vzdrževanje 2 novoletnih stojnic, kjer smo nabirali prostovoljne prispevke, poleg nematerialne pomoči in neskončnega števila prostovoljnih ur smo člani Lions kluba Ljubljana Tivoli v 20 letih delovanja kluba zbrali in razdelili približno 200 000 evrov in tako pomagali veliko posameznikom, družinam ali skupinam. V klubu smo ravno pravšnja mešanica starejših in izkušenih ter mlajših in zagnanih Lionov. To pa je po mojem trdnem prepričanju formula za uspeh.